duhovnikih in smoki so iskali način, kako bi Jezusa zvijača pobili in usmrtili. Govorili pa so, samo na praznik ne, da ne bomo imeli ljudstvo. Ko je bil v Betaniji, v hiši Simona Bubavca in je sedel v kusi, je prišla žena z albastrno posodico dragocenega dišavnega olja iz pristna narde. Strla je posodico in ga izlila na njegovo glavo. Nekateri pa so bili nejevoljni in so govorili med seboj. Čemu da potrata olja? Se je me lahko prodali za več 300 denarjev in denar dali Bogu. In jezili so se nama. Jezus pa jim je rekel. Pustite jo, kaj delate težave? Dobro delo mi je storila. Boga imate namreč vedno med seboj in kadar hočete, jim lahko dobro storite. Mene pa nimate vedno. Kar je mogla, je storila. Vnaprej je pomazila telo za pogreb. Resnično povem vam, kjerkoli po svetu bo oznanjen evangelij, bodo pripovedovali tudi to, kar je ona storila. Njej uspomin. Tedaj je Juda Iškariot, eden izmed manastirih, šel k velikim duhovnikom, da bi jim ga izdal. Ko so zato slišali, so se razveselili in obljubili, da mu bodo dali denar. Iskal je torej način, kako jim ga ob priložnosti izdal. Prvi dan oprisnikov, ko so žrtvovali velikonočno jagnje, so bili rekli njegovi učenci. Kam hočeš, da gremo in ti pripravimo, da bo širo velikonočno jagnje? Tedaj je poslal dva izmed učencev in njima rekel. Pojdite v mesto in naproti vam bo prišel moški, ki bo nosil vrč vode. Pojdite za njim in tam, kjer bo vstopil, recite hišnemu gospodarju. Učitelj pravi, kje je moj prostor, kjer bi jedel velikonočno jagnje s svojimi učenci. In pokazal vama bo v nadstropju veliko jedilnico, pripravljeno in urejeno, tam nam pripravite. Učenca sta šla. Prišla sta v mesto in našla, kako jima je povedal, in sta pripravila velikonočno jagnje. Ko se je zvečerilo, je prišel z dvanajstirki. In ko so sedli, sedeli pri mizi in jedli, je Jezus rekel. Resnično povem vam, eden izmed vas, tisti, ki z menoj je, me bo izdal. Prevzela jih je žalost in drug za drugim so mu govorili. Saj nisem jaz. Saj nisem jaz. Saj nisem jaz. On pa jim je rekel. Eden izmed dvanajstirih je, tisti, ki z menoj pomaga, uspeva. Sin človekov sicer odhaja, kakor je pisano o njem. Toda gorjeti ste mu človek, ki bo izdal sina človekovega. Bolje bi bilo zan, da se ne bi rodil. Medtem, ko so jedli, je vzel kruh, ga blagoslovil, razlomil, ga dal in rekel. Vzemite, to je moje telo. Zato je vzel kelih, se zahvalil in ga dal in vsi so pili iz njega. In rekel jim je. To je moja kri zaveze, ki se preliva za mnoge. Resnično povem vam, ne bom več pil od sadurinske trte do tistega dne, ko bom pil novega v Božjem kraljestvu. In ko so odpeli hvalnico, so odšli proti Olivski gori. Jezus jim je rekel. Vsi se boste pokušali, kaj ti pisano je. Udaril bom pastirja in ovce se bodo razkropile. Toda ko bom vstal, pojdem pred vami v Galilejo. Peter pa mu je dejal. Tudi če se bodo vsi pokušali, jaz ne bom. Jezus pa mu je rekel. Resnično povem ti,
Non soj to noč, preden bo pedeli dvakrat zapel, me boš trikrat zadaril. On pa je še bolj učinko govoril. Tudi če bi bilo treba umreti s teboj, da nikakor ne bo pedajal. Tako so govorili tudi vsi drugi. Prišli so na kraj z imenom Getsemani in Jezus je rekel svojim učencem. Sedite tukaj, dokler bom molil. S seboj je vzel Petra, Jakoba in Janeza. Obšala je groza in je začel trepetati. Rekel jim je. Moja duša je žalostna do smrti. Ostanite tu in tukaj in čujte. In šel je malo naprej, se vrgel na tla in molil, da bi šla, če je mogoče, ta ura mimo njega. Govoril je. Aba, Oče, tebi je vse mogoče, daj da gre ta kelih mimo mene, vendar ne kar jaz hoče, ampak kar ti. Na to je šel in ugotovil, da svija. Petru je rekel. Simon, spiš, nisi mogel eno uro ostati budem. Čujte in molite, da ne pridete v skušnjavo. Duh je sicer voljan, a meso je slabo. Spet je odšel in molil z istimi besedami. In ko se je vrnil, je spet odkril, da svijo. Njihove oči so bile težke in niso vedeli, kaj bi mu odgovorili. Prišel je tretjič in jim rekel. Še vedno spite in počivate. Dovolj je, ura je prišla. Zdaj je si človekov izročen v roke grešnikov. Ustanite, pojdimo. Glejte, tisti, ki me je izdal, se je približal. In takoj, ko je še govoril, je prišel Juda, eden izmed dvanajsterih, in z njim množica ljudi z meči in koli. Poslali so jih veliki duhovniki, pismouki in starešine. Izdajalec jim je dal znamenje in rekel. Kukor bom poljubil, tisti je. Primite ga in ga pregledno odvedite. Ko je prišel, je takoj stupil k njemu in rekel. Učite. In ga poljubil. Oni pa so stegnili roke po njemu in ga prijeli. Eden izmed tistih, ki so stali zraven, je izdrl meč, udaril po služabniku velikega duhovnika in mu odsekal uho. Tedaj jim je Jezus dejal. Kakor nad razbojnika ste prišli z meči in koli, da bi me prijeli. Dan na dan sem učil pri vas v templju in me niste prijeli. Toda naj se izpolnijo pisma. In vsi so ga zapustili in zbežali. Neki mladenič pa je šel za njim. Ogrnjen je bil le z lanenim oblačilom. Zgrabili so ga, on pa je oblačila pustil in gol pobegnil. Jezusa so odvedli k velikemu duhovniku. Tam so se zbrali vsi veliki duhovniki starešine in pismouki. Peter pa je šel oddalec za njim, noter do palače velikega duhovnika. Sedel je pri služabniki velikega duhovnika in se grel pri ognju. Veliki duhovniki in ves veliki zbor so iskali pričevanje proti Jezusu, da bi ga usmrtili, vendar ga niso mogli najti. Veliko jih je sicer proti njemu po krivem pričalo, toda njihova pričevanja se niso ujemala. Nato jih je nekaj nastopilo in takole lažnivo pričalo zoper njega. Mi smo ga slišali, ko je rekel. Jaz bom podel ta tempel, ki je narejen za kamen, in v treh dneh se zidal drugega, ki ne bo narejen za kamen. Ali tudi tako se njihovo pričevanje ni ujemalo. Tedaj je veliki duhovnik stopil v sredo in rekel Jezusu. On pa je molčal in ni nič odgovoril. Veliki duhovnik ga je znova vprašal. Ti si Kristus, sin pravislovljenega? Jezus pa mu je odgovoril.
Jaz, in videli boste sina človekovega, sedeti na desnici moči in kriti z oblaki neba. Tedaj je veliki duhovnik pretrgal svoje oblačila in rekel: Kaj potrebujemo še preč? Slišali ste pokletje, kaj se vam zdi? Ti pa so ga vsi obsodili, da zasluži smrt. Nekateri so začeli pljuvati vanj in zakrivati obraz, da toči s pestmi in govoriti: Prerokuj! Tudi služabniki so ga udarjali. Ko je bil Peter spodaj na dvorišču, je prišla ena izmed dekel velikega duhovnika. Ko je videla Petra, da se greje, si ga je ogledala in rekla: Tudi ti si bil s tem Nazarečanom, Jezusom. On pa je tajil. Ne vem, Peter, da zbog kaj praviš. Nato je odšel vanj proti pred dverju in petelin je zapel. Ko ga je dekla videla, je svet začela govoriti okoli stoječim. Ta je svetnik. On pa je svet tajil. Kmalo na to so ti, ki so stali zraven, Petru svet rekli: Res si svetnik, saj se gleda Galilejec. On pa se je začel zaklinjati in prisegati: Ne poznam tega človeka, o katerem govorim. In tako je Petelin drugič zapel in Peter se je spomnil besede, ki mu jo je rekel Jezus: Preden bo Petelin zapel, me boš trikrat zatajal. In začel je jokati. Takoj zjutraj so veliki duhovniki sklicali posvet s starešinami in pismouki, torej ves veliki zbor. Nato so Jezusa zvezali, ga odpeljali in izročili Pilatu. Pilat ga je vprašal: Odgovoril mu je: Ti praviš. Veliki duhovniki so ga obtoževali veliko reči. Pilat ga je znova vprašal: Nič ne odgovarjaš, povej, koliko reči te obtožujejo. Jezus pa ni nič več odgovoril, tako da se je Pilat čudil. Ob prazniku pa jim je navadno izpustil enega jetnika, za katerega so prosili. S tistimi, ki so se ob uporu zagrešili umor, je bil zaprt tudi nekdo, ki mu je bilo ime Baraba. Množica je tedaj prišla gor in začela prositi za tisto, kar jim je po navadi storil. Pilat jim je odgovoril: Ne hočete, da vam izpustim judovskega kralja? Vedel je namreč, da so ga veliki duhovniki izdali iz zavisti. Veliki duhovniki pa so nahujskali množico, naj jim rajši izpusti Baraba. Pilat jim je znova odgovoril: Kaj tole hočete, da stojim z njim, ki ga imenujete judovski kralj? In spet so zaupili: Križaj ga! Pilat jim je rekel: Kaj je vendar hudega za tebe? Oni pa so še bolj zaupili: Križaj ga! Pilat je hotel množici vstreči in je izpustil Baraba. Jezusa pa dal mičati in ga izročil, da bi bil križan. Vojaki so ga odpeljali na dvorišče palače, to je sodne hiše, in sklicali vso četo. Ogrnili so ga v škarlat, spletli krono iz trnja in mu jo nadeli. Začeli so ga pozdravljati: Pozdravljam, judovski kralj! Tolkli so ga po glavi s prstom, pljuvali vanj, poklekovali pred njim in se mu priklanjali do tal. Potem, ko so ga zasmehovali, so mu slekli škarlat in ga opletli v njegova oblačila. In peljali so ga ven, da bi ga križali. Prisilili so nekega mimoidočega, Simona iz Cirene, Aleksandrovega in Rufovega očeta, ki se je vračal s polja, da je nesel njegov križ. Peljali so ga na kraj, ki se imenuje Golgota, kar v prevodu pomeni kraj grobanja. Dajali so mu vina pomešanega z mirom, vendar ga ni vzel. Križali so ga in si razdelili njegova oblačila, tako da so žrebali zanje, kaj naj bi kdo vzel. Bila je tretja ura, ko so ga križali. Napis o njegovi krivdi se je glasil: Judovski kralj. In z njim so križali dva razbojnika, enega na njegovi desnici in enega na njegovi levici.
banki su hodili mimo, su ga sramotili, zmajevali s glavami in govorili. No, ti, ki podpiraš tempelj in ga v nekaj postaviš, stopi iz križa in se tako reši. Podobno so ga med seboj zasmehovali tudi veliki duhovniki, spismovki in so govorili. Druge je rešil, sebe pa ne more rešiti. Ko je prišla šesta ura, se je stemnilo po vsej deželi do 9. ure. Ob 9. uri pa je Jezus zavpil z močnim glasom. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kar v prevodu pomeni. Moj Bog, zakaj si me zapustil? Ko so nekateri, ki so stali zraven, to slišali, so govorili. Nekdo je pritekel in na moj govor s Kristom je nataknil na trs in mu ponujal priti z besedami. Pustite, poglejmo, ali bo prišel Elija in besnil. Jezus pa je zaklical z močnim glasom in izdihnil. In zagrenjalo v templu se je potrgalo na dvoje od vrha do tal. Ko je stopnik, ki je stal nasproti Jezusu, videl, da je tako izdihnil, je rekel. Bilo je tudi nekaj žena, ki so gledale oddaleč. Med njimi Marija Magdalena, Marija, mati Jakoba Majšega in Jozeja, ter Saloma, ki so ga spremljene, ko je bil v Galileji in v Stregle, in še veliko drugih, ki so prišle z njim v Jeruzalem. Že se je zvečerilo, ker je bil dan pripravljanja, to je dan pred soboto, je Jožef iz Arimateje, ugleden član velikega zbora, ki je tudi sam pričakoval Božje kraljestvo, pogumno stopil k Pilatu in prosil za Jezusovo telo. Pilat se je začudil, da je že mrtev. Poklical je k sebi stotnika in ga vprašal, ali je že dolgo, odkar je umrl. Ko je to od stotnika zvedel, je truplo podaril Jožefu. In Jožef je kupil kos platna, Jezusa snel, zavil v platno in ga položil v grob, ki je bil vklesan v skalo. Nato je zvalil kamen v vhod v grob. Marija Magdalena in Marija, Jozejeva mati, pa sta opazovali, kam ga je položil.